Price deluje v prostorih nekdanje kovinarske in je usmerjen v izdelovanje velikih kovinskih konstrukcij. Za ohranjanje tržnega deleža je precejšnjega pomena funkcionalna logistika. To je, čim manj omejitev za prevoz tovora po cesti. V nasprotnem primeru ima njihov konkurent, hrvaški Končar, večje možnosti za pridobitev naročil. Imajo oni do nekega dotičnega kupca v Nemčiji, čeprav so 60 ali 70 km bolj južno od nas, 120-130 km manj prevozne poti. Ob slabši cestni povezavi pri nas je težava še v premajhni dovoljeni osni obremenitvi na relaciji Sevnica-Drnovom, kar pomeni, da morajo za skoraj polovico svojega tovora iskati posebno dovoljenje za izredni prevoz. Letno je cena, ki jo plačujemo, oziroma strošek, ki je višji iz tega naslova, približno 30-40 tisoč evrov. Za ta denar bi, če bi ga imeli v svojem žepu, lahko zaposlili dva nova mlada človeka v proizvodnju. Neupoštevanje potreb gospodarstva se je pokazalo tudi pri gradnji novega krožišča v Sevnici, kjer je projektant predložil standardno izvedbo. Ta pa ne dopušča tovora izrednih dimenzij. Gre za to, da je občina v sprejemanju občinskega podrobnega prostorskega načrta zapisala vse te potrebe, da jih je uskladila z gospodarstvom, da pa žal projektanti Direkcije Republike Slovenije za ceste oziroma za infrastrukturo nekako so te zahteve obšli. Tudi presojevalec na Direkciji za ceste jih ni upošteval, vendar je občina z vnovičnim opozorilom dosegla, da bo zdaj krožišče ustrezno narejeno. V Avstriji je državna administracija bolj v funkciji gospodarstva. Nastale zaplete v zvezi z gradnjo nove hale komentira direktor Price. Če primerjam vso dokumentacijo, ki je potrebna za izdajo gradbenega dovoljenja v Sloveniji, dokumentacija, ki je potrebna po tistem, da se lahko pridobi tudi torej uporabno dovoljenje, je primerjava, bi rekel, 1:5. Petkrat manj komplicirano v Avstriji kot v Sloveniji.